Knjigo o izgorelosti sem napisala zato, ker sem videla, da ljudje, ki zbolevajo, so v stiski, ker ne vejo, kaj se jim dogaja. Psihosomatske bolezni, kakršna je izgorelost, imajo psihični izvor, ki se pa povsem fizično pokaže. In knjiga je namenjena temu, da bi ljudje to lahko povezali in prepoznali. To je pogosto vprašanje, kako ločimo stres od izgorelosti. Za začetek gre za popolnoma druge dve stvari, medtem ko je izgorelost bolezen, je stres reakcija. In to normalna, zdrava reakcija. Medtem ko je izgorelost posledica trajne vključenosti tega odziva. In del tega, da to ni priznana kot ena bolezen, ampak je priznano samo kot stanje in da se je zgodil ta zaplet, ko je Svetovna zdravstvena organizacija to priznala kot bolezen, potem pa čez 20 ur umaknila in se opravičila, ojoj, zmotili smo se, se mi zdi, da je to en značilen primer, kako družba ne prevzame svoje odgovornosti za nastanek takih neprijetnih bolezni ali pa rečeva pol po njihovo stanj. Ja, seveda posameznik je odgovoren, kako dela, ampak sistem je tisti, ki ga sili v konstantno rast, v konstanten napredek, v konstantno dosegljivost, v konstantno vseprisotnost. Se pravi, bi bila odgovornost ene družbe tudi, da zaščiti posameznika. Tisti, ki preveč dela in preveč goreče dela, tisti bo izgorel. Se pravi, do tega privede ena kombinacija faktorjev. Če imate preveč dela ali delate preveč del, če vas sodelavci ne razumejo, če vas vodstvo ne podpira, če nimate vpliva na lasten potek dela, če delate stalno za nekoga drugega in vas pri tem ne pohvalijo, ne spoštujejo, ne cenijo, se ne počutite kot del tega delovnega procesa, vas seveda to samo izčrpava, namesto da bi vas tudi napolnjevalo. In enako velja doma. Če pomislite na to, da imate recimo en rezervoar energije, vse, kar sem zdaj naštela, ga prazni. Kaj ga pa polni? To privede do izgorelosti. Če rezervoarja ne polnimo, potem bo kmalu iztrošen. Izgorelost ni nekaj, kar se ne da pozdraviti. Izgorelost je pravzaprav priložnost za napredek. To je opozorilo, da smo se razdajali za vrednote, ki niso naše, in priložnost, da postavimo svoje življenje v take vrednote, kot nam ustrezajo in ne nekomu drugemu. Kaj lahko naredimo sami za svoje duševno zdravje, je, da uživamo. Da se spomnimo, da delamo zato, da bomo uživali in ne delamo zato, ker moramo. Mi imamo v življenju različne vloge. Zaposleni je le ena izmed njih. To je nekaj, kar mora vsak razčistiti zase. Morda bi ponovno opozorila na ta rezervoar energije. Kaj lahko naredimo? Lahko ga polnimo. Polnimo ga s športom, z umetnostjo, z družino, s pristnimi stiki, z mirom, z naravo, s tem, da se posvetimo sebi. Le tako bomo lahko pravzaprav ga tudi uspešno praznili.